V podjetju Harfa Sea iz Kopra 24 zaposlenih opravlja vrhunske storitve izmere morskega dna. Uporablja najsodobnejšo tehnologijo, večsnopne in slikovne sonarje ter sonarje, s katerimi vidijo zakopane objekte ali nanose pod morskim dnom, natančne GPS prijemnike, razna plovila ter veliko močnih računalnikov. Izmere dna so pomembne za izdelavo navtičnih kart, za preglede pristopnih kanalov ter pomolov v privezi v Luki Koper, v marinah in mandračih. Določajo volumne izkopov, kvaliteto dna ter iščejo objekte na dnu ter tiste, ki so zakopani. Na rekah merijo volumne bazenov, hidroelektrarn, profile rek ter volumne izkopov. Izmerjene podatke obdelajo ter jih prikazujejo v 3D animacijah, kot so na primer izdelali predstavitev Blejskega jezera.